Jojo, 27.28. 20. Gala Hala, letni vrt. 10. obletnica Rep 5, 20. obletnica Ryan Kickersov. Fiji tukaj, Fiji tam, se vidimo. Jo! Dobar dan, dobar dan, dobrodošli v Stesnel trgovini, kjer prodajamo rekvizite za nares najboljših paradajz. Prodajamo pa tudi kaj drugega, sem to bomo pa počeli na Metelkovi v Gali Hali in sicer 27.28. kjer bomo praznovali 10-letnico Rep Petkov in 20-letnico Rajem Kickersov daje na Radio Študent. In zakaj imam to čas, da se vam lahko sploh predstavljam pa javljam? Zato, ker se bo tam zglasilo tudi jaz pa moj brat in vam bova zarepala. Jo.